V nedeljo, 22. oktobra 2017, se bodo ob 7. uri zjutraj odprla volišča, na katerih bomo izbirali novega predsednika Republike Slovenije. Na naši televiziji smo se odločili, da pred kamero povabimo vse predsedniške kandidate. Nekateri se žal niso odzvali. Tistim, ki pa so se, smo zastavili nekaj vprašanj, ki zadevajo gluhe in naglušne ter gluhoslepe in tudi druge invalide. Naj vam za začetek postavim eno tako sproščujoče vprašanje. Kaj mislite, kateri je materni jezik otroka, katerega mati je gluha? Ja, najprej prav lepo pozdravljeni vsi skupaj. Mene zelo veseli, da sem danes spet tukaj. Večkrat sem že bila pri vas in prav v veselje mi je, da lahko skupaj sodelujemo in najdemo kakšne dobre rešitve. Ampak glede na vaše sproščeno vprašanje za začetek, seveda jaz pravim tako, če mama uporablja znakovni jezik, potem je seveda jezik otroka tudi znakovni jezik. Velikokrat pa se seveda zgodi, da so to mešane družine, kjer pa recimo oče govori normalno slovenski jezik in ponavadi takrat otroci uporabljajo oba. Slovenski znakovni jezik je uradni jezik v Republiki Sloveniji. Vsi gluhi in naglušni imajo pravico do tolmača, pa vendar država na sistemski ravni ne zagotavlja financiranja razvoja tega jezika. Kje vidite rešitev tega vprašanja? Poglejte, to je še eno vprašanje oziroma tema, kjer je včasih v zakonih ali pa v predpisih zelo lepo urejeno in napisano, vendar se potem v praksi to ne izvaja tako, kot je bilo mišljeno, da se izvaja. Uporaba slovenskega znakovnega jezika je prav gotovo eno izmed tistih področij, kjer imamo v predpisih prav lepo urejeno, medtem ko na terenu pa se soočamo še s kar veliko težavami. Pa še nekaj je, kar tudi vi opozarjate. A ne? Eno je, da najprej predpis sprejmemo, potem pa ga pustimo tam in se ne ukvarjamo več s tem, kako se bo naredil razvoj in kako bo šla ta stvar naprej. Zato mislim, da je treba tudi na tem področju, tako kot povsod drugje, ne skrbeti za to, da se najprej stvari uporabljajo v praksi in seveda, da se potem to tudi nadgrajuje. Med gluhimi obstaja še ena skupina, katere status je sistemsko neurejen – gluhoslepi. Kaj storiti, da bodo tudi gluhoslepi priznani kot invalidska skupina, kateri pripadajo vsaj vse tiste ugodnosti, ki jih invalidi po zakonu že imajo? Ja, to so prav gotovo tista najtežje prizadeta skupina, zato bi bilo treba tudi najbolj poskrbeti za njih. Ne? Takšni, ki so hudo prizadeti, potrebujejo še posebno pomoč. Ampak nekaj bi opozorila pri tem, da v Sloveniji pravzaprav nimamo primerljivo urejenega niti statusa gluhih oseb, ker nimajo priznane invalidnosti v celoti, tako kot imajo recimo to nekje drugje. Tako da jaz se zauzemam za to, da se ta status uredi na primeren način. Med drugim imamo veliko razprav tudi v Evropskem parlamentu, kjer sodelujem s svojimi kolegi, posebej mojim kolegom Adamom Koso, ki je tudi gluh in pa seveda najbrž tudi poznate gospod Helgo Stevens, tako da tukaj resnično dobro sodelujemo in jaz podpiram vse te njihove predloge in rešitve, ne samo v Evropskem parlamentu, ampak želim, da se prenesejo tudi v Slovenijo. In ko smo že pri invalidnosti, ugotovljeno je bilo, da imajo gluhi v Sloveniji najslabši položaj med vsemi invalidi. Ni jim priznana 100-odstotna telesna okvara, zaradi česar jim ni priznana invalidnina, nimajo dodatka za pomoč in postrežbo na domu. Kaj torej lahko za to storite? To je ravno tisto, o čemer sem govorila in kar ves čas izpostavljam, ne? Da ta invalidnost oziroma odstotek invalidnosti ni primerno urejen, ker iz tega seveda izhajajo pravice, ki jih imajo gluhe osebe. In mislim, da bi bilo zelo prav, da v Sloveniji tukaj naredimo korak naprej, čeprav imamo to področje v primerjavi z drugimi državami kar v redu urejeno, vendar manjkajo nam še nekatere
nadgradnje sistema in ena izmed teh nadgradnjen, ki jih moramo narediti v prihodnje, je tudi vprašanje invalidnosti, 70 oziroma 100-procentna. Priznanje seveda za sabo potegne številne pravice, ki jih imajo te osebe in mislim, da gluhim absolutno pripadajo te pravice kot tudi ostalim 100-procentno invalidnostjo. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije na marsikaterem področju dopolnjuje oziroma nadomešča državno skrb za gluhe, naglušne in gluhoslepe. Kakšno je vaše stališče do Fundacije za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij, od katere je naša organizacija življenjsko odvisna? Jaz najprej izražam na tem mestu res vse priznanje in pohvale organizacijam, tudi vaši zvezi, ki se trudi za to, da je življenje invalidnih, v tem primeru gluhih oseb, v Sloveniji lažje. In seveda, če želijo te organizacije delati z polno paro in po najboljših močeh, potrebujejo tudi financiranje, denar. In seveda, to financiranje ne more biti takšno, da je vsak naslednji dan vprašanje obstoja, ali bomo še zmogli ali ne bomo zmogli. Treba je to financiranje urediti na sistemski ravni in to financiranje mora biti seveda stabilno. Morate imeti stabilen vir in zato mora država, ki skrbi, ki pravi, da skrbi za invalidne osebe, za gluhe osebe, tudi poskrbeti. Zavedamo se, da predsednik nima takih vzvodov kot izvršna veja oblasti, a vendarle. Ustavno sodišče je leta 2013 sprejelo zgodovinsko razsodbo, da morajo biti vsa volišča dostopna vsem. Vendar je v praksi drugače. Kaj boste storili, da se bo sodba ustavnega sodišča spoštovala? To je le ena izmed sodb ustavnega sodišča, ki se v Sloveniji ne uresničuje. Mislim, da bi se morale vse in tudi ta sodba ustavnega sodišča uresničevati. In kot predsednica države bom prav gotovo pozvala vlado, ne, ker vlada je tista odgovorna za to, da implementira odločbe ustavnega sodišča, da spoštuje vse, kar je ustavno sodišče odločilo. Torej tudi to odločbo, ki se nanaša na uporabo znakovnega jezika in pravic za gluhe. Tudi na voliščih seveda o tem govorimo.